nezavedna kod sredstvo možnosti mote notranjega iskustva. Kaj ti, kako je telo vedno društveno telo, tako je tudi svet spominov, san, fantazem, je društveno telo znotraj javnih kodov izgrešenih podob. Ustvarjanje umetnih situacij, forme, ki rabijo živo interakcijo videa in računalniško posredovanje, nekaj, kar je video. Še izpovedana resnica je sklepni del realnosti in v tem povedne umetnost ni brez odgovornosti. Umetnost, ki ne bi odpirala, ki ne bi širila volja svobode, pravzaprav ne bi imela smisla. Umetnost pa ne more odpirati, ne da bi se totalno zaprla vase.